kadar jaz sem čisto sam, gledam, ko zahaja dan. Ko se misli mi podijo, kdo ve kje. Skozi okno zvem željo, da mi krila zrastejo, da zaplavam kakor ptica pod nebo. Kril še dolgo ne dobim, naj si še tako želim. In vsak polet končal bi se slabo. Toda upanju živi, da nekoč res poleti. Više kot oblaki so, kot vidijo ko. Rože so zaspane vse, zdavnaj se povisile. Mene noče nežno Boža poči. V upanju zdaj sanja vse, čaka, da se dan prične. Dan, ki večen bo za vse, in to si želi. Že so zaspane vse, zdavne se povisile. Mene noče nežno Boža po oči. V upanju zdaj sanja vse, čaka, da se tam prične. Dan, ki večen bo za vse. Dan, ki večen bo za vse. Za vse to si želi. Hvala lepa. Aleksander Mežek, v petkov in zabavne večere, ja, dobrodošli. Dobrodošli. Krila, tole je bila ena z tistih prvih, se mi zdi, najbrž da, ne? Iz najstniških let? Ali? Ja, iz najstniških. Ja. In to sem začel hoditi pravzaprav v glasbeno šolo na Jesenice, se učiti violino. Eno leto sem hodil in nisem več zdržal, zato ker mi niso pustili, da bi violino igral. Aha. In sem potem preprosil mojo mamo, da mi je kupila kitaro in čist prva pesem, ki sem jo napisal, toliko akordov sem že znal iz violine, da sem lahko kitaro prijel v roke in nekaj je prišlo ven iz tega. In tista dva akorda, ki so tukaj v krilih, v bistvu sem se, res sem prvič prijel kitaro v roko in napisal to pesem, pa mislim, da sem bil star 17 let in potem čez en teden sem se pa prijavil na pokaži, kaj znaš. sem že kar hotel biti zvezda, ne vem kaj, mislim, to je tako, mislim. Da.